Ko pomislim na avtomobilske bombice, ki so še vedno vsakdanje uporabne, vedno najprej pomislim na Megane RS, na Focus ST, mogoče na Golfa GTI. Na takšno Giulietto, Quadrifoglio Verde, nikoli. Mogoče zato, ker ne izgleda dovolj dobro. Ne, ni to. Mogoče pa zato, ker vseeno ni dovolj športna. Ne, tudi to ni. Tale motor konkretno vleče. Tudi če ne verjamete besedam, da imajo Alfe neko posebno karizmo, se enkrat samo ustavite ob takšni Giulietti in jo 5 minut glejte. Lepa je in elegantna, ta pa še ravno prav športna s temi spoileri, podaljški, z difuzorjem zadaj in z ogledali iz karbona. Znotraj je pa vseh teh letih še vedno vzorna. Položaj za volanom je perfekten, seveda, ko se boste enkrat nastavili naslonjalo in če bo roko ostala cela, tako zelo štorast je. Ta zaslon je lepo pregleden, volan je odličen, sedeža pa zelo udobna in skrb precej bočne upore. Štirivalnik z vsega 1,75 litra prostornine seveda ne more brundati, ne vem kako zanimivo, ampak je vseeno prijetno oglašen, sploh ko se zavrti in v načinu dinamik iz izpuha tudi malo poka. Takšna najmočnejša detelica ima sedaj 240 konjev in samo robotiziran menjalnik, dvosklopčnega. Dela hitro, nimam pripomb, ampak sam v takšnih avtomobilih raje vidim ročni menjalnik, da je dela še malo več. No, sedaj po prenovi je kar sekundo hitrejša do stotice, požrešno pa tudi malo manj. Normalno se boste lahko vozili z okrog 9 litri, če pa boste takole priganjali, pa prištejte kakšnih 5. Seveda je trša od običajne Giulietti in v zavojih je precej hitra, zadek prav prijetno cupne ven pri zaviranju. Ni strašljivo, fino je. Me pa moti, da je kljub elektronski zapori diferenciala nos na trenutke preveč nemiren, tak živčen. Pri hitri vožnji Giulietta skratka ni enostavna kot nekateri tekmeci in zahteva malce več zbranosti, da ne bo šlo vse po svoje. Če se sprašujete, ali je tako hitra kot Megane oziroma Focus, je odgovor ne. Je pa vseeno zelo hitra, nenaporna pri običajni vožnji in predvsem elegantna. Huda zadeva za dobrih 31 tisoč evrov, vključno s to super mat barvo, ki stane dobrega tisočaka. Očitno bom moral na Giulietto večkrat pomisliti.